Skupina IMSET u nadaljevanju s manom vodaje radioaktivno pa je jaka. Lepo zdrav. Ja, lepo pozdravljam. Si upornik z razlogom ali imaš raje femme fatale? Raje še upornik z razlogom. Drugače pa še raje imaš sedaj live. Ja, live pa sigurno, ne. Smo pred kratkim ga izdali, tako da live trenutno aktualen. Drugače pa ste IMSET zajadrali v nekoliko drugačne glasbene vode. Ja, v bistvu, tako kot smo že pri prejšnji plati zelo radi eksperimentirali z zvokom, smo se tukaj drzali če malo naprej, tako da, ja, mogoče malo več elektronke, tako kot smo že obljubljali in na koncu še vedno muzika, ki nam je všeč, ki jo delamo in to je to. Potem je del tega eksperimenta tudi live. Ja, pravzaprav je, v bistvu je načeloma nastala kar v času tele koronske karantene, ne, in v bistvu smo se vzeli malo časa zase in ustvarili tale štikelc. Je potem live oziroma življenje za male ali za velike stvari? Live, ja, načeloma moraš vsako malo stvar oceniti, ne, kaj se ti zgodi in mislim, da mora biti pozoren na tiste male stvari, kaj zarišteje. Ste pa ga tudi ekranizirali? Ja, posledno smo video spot na slovenski obali, ne, na parih lokacijih, ki se lahko pogledate seveda. Ne. Smo v bistvu rekli, da ta morje nam je bil zmer pri srcu, že pri Jadrava smo ga uporabljali sicer na Krku, ampak tokrat pa na slovenski obali in se nam zdi, da smo se kar potrudili, oziroma da je zelo dobro izpadel. In ob snemanju imeli kar nekaj dogodivščin? Kar precej, v bistvu smo že prvi dan, smo že ob 4 zjutraj mogli vstati, s tem, da smo šli tudi zelo pozno spati prejšnji večer, oziroma 2 uri smo spali natančne in začeli smo potem zaradi zadnje scene, ker nam je dež malo pokvaril, smo mogli prestaviti snemanje še za en dan, tako da smo si potem še isti večer, potem začer malo prvoščali feštati s koprskimi študentkami. Nove fenice. Nove ali pa ne nove, v glavnem bo je kar zabavno. In kakšen bo live za IMSET naprej? Ja, trenutno kaže vse dobro. Single je zelo, zelo lepo sprejet iz vseh strani in pa tudi končno se spet malo zvračajo koncerti, tako da definitivno sem videl na kakšno modro. Ploščo že sestavljate? Ploščo bo sicer prav, zdaj upam ne reči, kdaj točno, ampak definitivno bo, tako da pripravljamo material tudi za to. Bo pa zato sedaj live tudi v etru, da je radioaktivno, zato Jaka, povej kakšen je. V bistvu čisto kratko, live govori o tem, da je treba stvari jemati s to veliko žlico in da se ne smemo sekirati za vsako stvar pravzaprav in da v bistvu v tem karantenskem času smo ugotovili, da kaj zarešte in to, kar zarešte, so recimo tisti ta pravi frendi, ki te dvignejo tudi ob tistih najslabših dnevih. Živjo, mi smo skupina IMSET in poslušate Radioaktivno. Ne, nikoli ne hodim sam, levo desno so ljudi, dan je noč in noč je dan. Vsak je dober tam nekje. Zagorijo, zagorijo naj. Moje želje so pred mano. Pot zapelje me v tisti kraj, kjer so pravi frendi z mano. Kjer so pravi frendi z mano. Znam biti sami s sabo. Life je, da imam, kar dajem. Moja logika je, da vrjamem. Ko padam se, poberem. Ni narobe se zaterem. Zdaj živim, kot me foter je učil, da je prav. In ne hitim. Ni mi žal, ni mi žal. Na me kažejo lahko. Sanjem budem, mirno spim. Jaz obstajam, da z nekom se v turkizno noč prebudim. Zagorijo, zagorijo naj. Moje želje so pred mano. Pot zapelje me v tisti kraj, kjer so pravi frendi z mano. Znam biti sami s sabo. Life je, da imam, kar pravi.